Pa se čuje, kaj Liza sploh meni. Začne. Čekaj, avto. Zavij. Joj, čakaj, mora narediti. Vitajo vas, druzi. Pozdravila sem vas v ukrajinskem jeziku, ker moj naslednji vlog bo o potovanju v Ukrajino. Na sebi imam značilno ukrajinsko narodno nošo. Venček, nakit, bluzu. Mnogi me vprašujejo, kakšna razlika med ukrajinskim in ruskim jezikom. Nekaj podobnega kot med slovenskim in hrvaškim jezikom. Odločila sem se, da letos grem, dokler lahko. Otroci so šli z mano, mož nažalost ne, ker ima dopust komaj v avgustu in takrat gremo vsi na morje. Naročili smo karte iz Benetk do Harkova. Harkov je drugo največje mesto v Ukrajini, ki ima skoraj 2 milijona prebivalcev in v bližini živi moja mama. Ampak čez 3 dni so nam let odpovedali, denarja še nismo dobili, obljubili so nam, da v roku 3 mesecev nam bodo nakazali, upam, da bodo. In smo naročili druge 6 kart pri drugi letalske družbe, ki nas je peljala od Dunaja do Kijeva. Dejansko je bila to misija nemogoče, ampak mi je uspelo. Morali smo urediti posebno zavarovanje za COVID, za tujce, ki prihajajo v Ukrajino. Cepili smo se, potem smo vseeno naredili teste, tak za vsak slučaj. Čakala nas je dolga pot. Prišli smo v Kijev pozno zvečer, naročili smo 2 taksije, ker nas je 6, in smo se peljali do mojih starejše sestre. En dan smo bili v Kijevu in seveda Kijev je Kijev, mesto, ki živi več kot 5 milijonov ljudi, neuradno. Ta vrvež, ta množica, to te očara. Sedaj smo prišli v selfie studio in lahko naredimo selfie kjerkoli. Bom poskusili, daj. Naslednji dan smo potovali z vlakom, ki pelje s hitrostjo 160 km na uro, kar 5 ur do mesta Harkov. Tam nas je pričakal avto in smo šli do mesta Čegujev, ki živi moja mama. Zjutraj, ko sem se zbudila, sem zaslišala otroški glas, pa sem si mislila, joj, kateri od mojih otrok tak zgodaj vstal. Ampak to ni bil noben moj otrok, jer so vsi velike zaspančke. Zbudil mi je glas fantka, ki je star 11 let. Ime mojo Vanja, vsako jutro in vsak večer prihaja k moje mami in pomaga na vrtu, pobira kumarice, pobira bučke, zaliva vrt. In zato mu mama obljubila za rojstni dan 100 grivjen. To po našem tečaju naj bi bilo 3 evra. Fant je dejansko zlat. Kopali smo se v reki Severski Donec. Tako izgleda kopanje v Ukrajini. Hodili smo na mestno kopališče. Daj, mama, snemljamo! Obiskali smo muzej Ilije Repina, svetovno znanega slikarja. Spustili smo se z ziplinom.
Obiskali smo Harkovski Gardaland. Otroci so šli na ameriške gorke. To je dvorec, kolo treče. Zadaj se vidi kolo sreče. Avtoškola za otroke. Obiskali smo tudi mestno tržnico. Tržnice, gremo pogledati, kaj imamo vse tu. To je kombi naših sosedov, s katerimi bomo šli malo po mestu. Hvala. Nazaj nas je čakala dolga, dolga pot. Spet smo naredili teste. Ampak na letališču na Dunaj so nam rekli, da nas ne bodo spustili na letalo, ker nimamo tako imenovanih F5 mask. Kar obtičali smo tam. Ampak na srečo smo leteli in smo varno pristali na Dunaju, skoraj že doma. Tako smo bili srečni.